Ej, čau, čau, lep pozdrav, vsem skupaj. Evo, zopet sem tukaj z vami, kot nekako stalnica. Nekaj časa nič od mene, potem pa v dveh, treh dneh, dva, tri, štirje posnetki oziroma moje oglašanja. Ampak tokrat ne grem v živo in sicer imam dva razloga. Prvi je seveda ta, da se najbrž zopet ne bi videl, tako kot včeraj. Joj, mi je zelo žal res, ampak začel se je temniti, jaz si vedno potem vzamem čas, ko se vam oglašam, beseda da besedo in kar naenkrat pravzaprav nisem več opazil tega, da se ne vidim sploh več, ampak sej, glavno, da ste imeli moj glas, da ste slišali pravzaprav vse tisto, kar sem nekako želel povedati oziroma z vami deliti. Drugi razlog pa je pravzaprav ena majhna prošnja, za katero vas nekako upam si prositi. In sicer verjamem, da vsi tisti, ki me spremljate že nekaj časa, ki spremljate te moje video nagovore, moje zapise ali pa kako drugače pač spremljate moje delo, vem, da ste nekateri pač v YouTubeu že vpisani in da pač dobite obvestilo vedno, ko pač objavim nek nov prispevek, nek moj nov video. Vsem tistim, ki pa morda gledate te videe, pa jih nekako naletite na njih takole čisto random, po naključju seveda, pa imam za vas res eno prošnjico, pa morda upam, da mi boste jo uspeli izpolniti. Sicer do mejnika, srečnega mejnika 1000 naročnikov mi manjka samo še okrog 375 naročnikov, 375 ljudi. In srčno prosim res vse tiste, ki morda spremljate zdaj ta posnetek na YouTubu, to je eden izmed razlogov, da sem ga pravzaprav objavil, da sem ga posnel naprej in ga objavil na YouTubu. Kajti, ko grem v živo, pač vi ne morete priti do mojega YouTube kanala. Torej, vse tiste, ki morda zdaj tole spremljate in vsem tistim, ki vam je morda všeč moje delo, moji prispevki, vas iz srca prosim res, da odspodaj, mislim, da je tukaj nekje ali pa na tej strani, ne vem točno, da poiščete tisti rdeč gumbek, ki piše naroči se, subscribe, kakorkoli imate pač v slovenščini ali angleščini, morda pač v kakšnem drugem jeziku, kakorkoli. Pa bi vas srčno prosil, če kliknete tisti gumbek in se prijavite in boste pač eden izmed mojih naročnikov. Ne bo zahtevalo od vas to nobenega napora posebnega, poleg tega pa vam ljubim, da ne bo nobenih reklam, ne bo nobenega odvečnega materiala, samo mislim, da boste vsake toliko časa obveščeni v tistem zvončku na vrhu YouTube-a, tukaj nekje boste obveščeni, pač boste dobili neko obvestilo, da je oseba Urban Urbanc oziroma Bitje luči naložila nov video posnetek, kolikor ga boste želeli pogledati, kadar bo pač ta nov video posnetek. Tako da, ena čist majhna malenkost, vem, da vas ne prosim velikokrat oziroma vas skoraj ne prosim nikoli, tokrat sem si drznil pravzaprav pač vas poprositi za to majčkeno uslugo in se vam vnaprej zahvaljujem vsem, ki ste pripravljeni oddati vaš glas, pravzaprav vašo energijo, da mi omogočite pravzaprav ta mejnik, ki verjamem, da ga bom z vašo pomočjo kmalu dosegel. Zaupam. Zaupanje je pa druga tematika, v kateri, ker se veste, kako sem, vedno sem pač v razmišljanju, kako bi lahko še delil določene stvari z vami, kako bi lahko še delil te izkušnje, ki sem jih pravzaprav dobil v tem svojem življenju, v svoji poti, kako bi jih lahko z vami še bolj uspešno delil, tako da bi tudi vi imeli pravzaprav tega neko korist, kajti jaz verjamem, na sebi vidim, da te stvari delujejo. Potrebno je seveda nekaj vaje, nekaj dela, predvsem veliko doslednosti, da lahko začneš nekako pobirati sadove svoje kreacije, svojega dela in verjamem pravzaprav, da bo marsikdo izmed vas, ki samo spremlja recimo te moje prispevke, ki bere moje zapise, lahko na sebi naredil veliko, veliko dobrega. Saj tako mi pričajo komentarji ljudi ali pa včasih dobim sporočila od popolnoma naključnih ljudi, ki se mi oglasijo in povejo pravzaprav, da samo pač z branjem oziroma s poslušanjem tega, kar pač objavljam, lahko na sebi pravzaprav na poti do svojega samospoznanja, na poti do pač svoje radosti ali sreče, lahko te stvari močno pripomorejo. In sicer zaupanje je tisto, ki je v življenju morda zelo najbolj pomembno. Zaupanje je tisto notranje. In zdaj, ne vem, kdo od vas je morda že bral, verjamem, da marsikdo Učbenik življenja od Martina Kojca. To je ena moja taka luštna biblija, ki jo imam ves čas nekje na dosegu roke, tamle nekje pod kupom knjig je. In vsake toliko časa jo odprem pač na popolno na ključni strani in dobim neko sporočilo, v katerem potem razmišljam večino mojega dneva, se nekako skušam pravzaprav najti v tem ali pa morda ne, kakorkoli. In nekako mi pomaga velikokrat v bistvu, da na stvari začnem gledati drugače.
In spomnim se, ko sem tudi na svojih predavanjih oziroma na delavnicah, ko govorimo o želji, zakaj se želje ne uresničujejo, kaj je potrebno pravzaprav narediti, da, da želje pravzaprav postane tista resnica oziroma neka materializacija v našem življenju, se veliko krat vračam oziroma citiram njega, ki pravi, da se naše želje ne uresničujejo z našim hotenjem, niti z našim prizadevanjem, ampak zgolj in samo z našim notranjim prepričanjem, z našim zaupanjem. Naše prepričanje, naše podzavestno prepričanje, naša notranjost je tista pravzaprav, ki omogoči, da se naša želja uresniči. To je tisto naše notranje zaupanje, ki ga pa mi lahko gradimo tekom let. Zdaj, ali to zaupanje že imamo nekako inštalirano kot nek program na računalniku že od mladosti, je odvisno od tega, česa smo bili mi v mladosti deležni. A smo imeli mi starše oziroma okrog sebe skrbnike ali pa ljudi, ki so nekako pomagali, da bi mi to zaupanje v sebi gradili, zaupanje vase, zaupanje v proces življenja, zaupanje v Boga, zaupanje v karkoli, pravzaprav, s čimer se na poti srečujete. Ali pa tisti, ki morda tega niste oziroma nismo imeli in je treba zdaj to zaupanje nekako graditi, začeti ga znotraj seje postavljati. Naša podzavest nam to vsekakor preprečuje, kajti podzavest je tista, ki vodi večino našega življenja, pravijo po nekih virih 95, morda celo 98%. In podzavest je bila tista, ki je bila zgrajena do mojega 5., 6., 7. leta in kar je v njej, je tisto, kar vodi tok mojega življenja. In če v njej ni zaupanja, potem je zdaj na meni, če se seveda tega zavem, da to zaupanje v sebi pravzaprav skušam zgraditi. Ko sem se loteval tega svojega dela, ko sem pač odprl stran Bitje luči 2016, 1. januarja, dobre 3 leta, dve leti že traja pravzaprav ta zadeva, se nekako je v meni kazalo pravzaprav sploh skozi preizkušnje, ali dovolj zaupam življenju oziroma ali dovolj zaupam sebi, da bom to nadaljeval ali ne. In takrat je bilo težko, ker tega zaupanja ni bilo in to zaupanje nekako sem iskal potem morda v potrditvah drugih ljudi, ko bi si želel, da bi mi nekdo rekel, da je to dobro, kar delam, da je prav, kar delam, da sem na pravi poti. In tudi, ker tega seveda ni bilo, sem moral v sebi noter to zgraditi in najdeti pravzaprav to zaupanje. In zdaj najtežje pa je pravzaprav dobiti v sebi zaupanje, kadar ti nimaš izkušnje, kadar ti nimaš izkušnje pravzaprav v svojem življenju, da bi ti potrjevalo pravzaprav točno to zaupanje. In zdaj, ker nimaš te izkušnje, seveda ne moreš dobiti zaupanja. Zdaj, stvari, ki jih mi ustvarjamo v našem življenju, stvari, ki mi začnemo jih kreirati, stvari, ki mi jih počnemo pravzaprav v našem življenju, se začnejo pojavljati pravzaprav kot sadovi naših kreacij v našem življenju šele, ko mi začnemo zaupati, da se bo vse to zgodilo, ko mi začnemo po domače povedano verjeti, da se bo pravzaprav ta želja uresničila ali pa ta kreacija ali pa ta manifestacija ali pa karkoli. Zdaj, primer. Mi ne bomo mogli verjeti, recimo, da smo lahko uspešni pri, ne vem, dvorjenju pri ženskah, recimo, ali pa ženske pri moških, dokler ne bomo uspešno pristopali k neki ženski oziroma k moškemu in uspešno opravili, če temu lahko pač rečem tako opravili. Da bomo, ne vem, dobili telefonsko, da se bo oseba z nami začela pogovarjati in da bomo pač vzpostavili nek stik. Seveda pa ne bomo uspešno mogli pristopati k nekomu, se pravi ženski ali moškemu, če mi ne bomo verjeli, da lahko mi uspešno pač opravimo to zadevo. Še en primer, recimo, ne vem, ne bomo recimo verjeli, da smo dobri v matematiki ali pa da smo dobri recimo v nekem tujem jeziku, dokler mi ne bomo uspešno opravili nekega testa. Testa pa ne bomo uspešno opravili, dokler mi ne bomo znotraj sebe nekako zaupali oziroma dokler ne bomo mi verjeli, da mi smo dovolj dobri v matematiki oziroma v tujem jeziku in bomo ravno zaradi te želje pravzaprav se bo to odražalo pravzaprav v tem delu, ki ga bomo mi namenjali učenju točno te stvari, ali to zdaj matematika ali pa to pač angleščina oziroma karkoli drugega. Razumete? In tukaj pridemo mi do enega velikega protislovja. Se pravi, če ni zaupanja, bomo zelo težko dobili stvar, ki si jo želimo. Stvar, ki si jo želimo, bomo pa zelo težko dobili, kadar nimamo zaupanja. Popolnoma začaran krog in iz tega kroga zdaj ne znamo izstopati. In kaj torej storiti, pravzaprav, da bi mi začeli lahko to delati? Veste, prva stvar, ki je res potrebna tukaj, je res globoka želja. Globoka želja in tista močna namera, da ti pravzaprav želiš postati nekaj drugega, kar ti ta trenutek si, da ti začneš, da želiš začeti zaupati zopet sebi, da želiš začeti zopet zaupati življenju in da boš ustvaril tisto, kar ti drugi govorijo, kar si morda nekje prebral ali pa karkoli drugega. Zdaj,
da boš začel, ne vem, slediti tisti knjigi, ki si jo prebral toliko in toliko let nazaj, pa ti je obležala na tisti najvišji polici. Da boš začel neke vaje delati, ki si jih naučil v neki delavnici, na nekem predavanju, da boš začel pravzaprav slediti tistemu, kar si že nekje dobil, pa si nekako potisnil proč. Torej, prvi korak je želja, da ti se odločiš, da boš začel delati nekaj in imaš že okrog sebe neka orodja, katera lahko uporabiš, jih znaš uporabiti, vendar jih do sedaj še nisi uporabil. Prvi korak želja. Sedaj bom jaz to tehniko, to vajo, ta korak, to meditacijo, to vizualizacijo, to afirmacijo začel v mojem življenju uporabljati. Ok, druga stvar, ki je zelo, zelo pomembna, je tukaj pripravljenost, da mi stopimo iz te naše cone udobja, iz te škatle oziroma iz te naše pogojenosti našega razuma, iz okvirov družbe pravzaprav, kjer nam govorijo, da nekaj ni možno, kjer nam pravzaprav, da stopimo iz te iluzije, ki jo za nas ustvarjamo drugi. Roko na srce, mi dobro vemo znotraj sebe, da mi nekaj počnemo narobe, da mi ne delamo nečesa prav, da ne sledimo samemu sebi. Vprašanje je, a bomo mi želeli iz tega ven izstopati? In a bomo želeli mi iz tega pravzaprav nekaj narediti, a bomo želeli prevzeti za to odgovornost in a bomo zbrali v sebi dovolj moči in dovolj poguma, da si bomo to priznali in da bomo tisto začeli presegati. Torej, drugi korak je, da izstopiš iz tistega, kar ti več ne osrečuje, kar te omejuje in da si se dal oziroma svojim možganom dal priložnost, da boste začeli kreirati nekaj novega, torej ustvarjati nove nevronske povezave, tisto, kar bo dalo novo obnašanje, nove odločitve, nove rezultate, nova čustva, nove misli. In zopet se bo krog sklenil. Tretja stvar, ki je pa zelo pomembna, je pa razumevanje vsega tega, kar vam govorim danes, razumevanje vsega tega, o čemer pišem, razumevanje vsega tega, kar vam v vseh videih prej sem že govoril, ker roko na srce, če spremljate vse te videe pravzaprav za nazaj, ko govorim popolnoma o podobnih stvareh na malce razne načine, kajti to se meni zdi bistveno, da mi znebimo teh prepričanj, ki niso naša prepričanja, in začnemo ustvarjati prepričanja na podlagi naše nove, bom rekel, prisotne zavestnosti. Da se seveda mi zavemo, kdo mi smo, kaj mi pravzaprav želimo v našem življenju in da na podlagi tega začnemo mi sprejemati nove odločitve in tvoriti nova prepričanja. Kaj ti prepričanja so tiste, ki vplivajo na naše življenje. In zdaj, če so prepričanja moja, kar niso moja, so prepričanja mojih, bom rekel, ljudi, ki so bili okrog mene, ko sem bil jaz star, ne vem, 5, 6, 7 let oziroma do tistega leta, potem jaz gledam svet skozi prizmo tujih prepričanj. Takrat so se vsi trudili v mojo prazno schemo, v mene, napisati programe, pravila, navodila, kako bi moral življenje živeti. In jaz pravzaprav, ko se zapre vse to skupaj, jaz živim iz tega, kar mi je bilo dano. In to je tisto, kar moramo mi zdaj začeti spoznavati in presegati. In razumevanje tega pravzaprav je pravzaprav pomembno, da če mi zdaj pravzaprav razumevanje tega, kar vam govorim, in pa vedenje, da če mi zdaj ves čas počnemo enake stvari, ko smo jih počeli od otroštva, od mladosti, do sedaj pač odrasle dobe, potem mi ves čas dobivamo enake rezultate. In mi ne moremo pričakovati spremembe, mi ne moremo pričakovati pravzaprav pozitivnega rezultata, kajti mi s tem ohranjamo ves čas ene in iste obstoječe nevronske povezave in novih niti ne tvorimo. In če ustvarjamo ene in iste nevronske povezave, to so enake misli. Te enake misli sprožijo ves čas enake občutke. Mi ves čas dobivamo enake rezultate. In če naši občutki in naša čustva, ki so končni produkt neke izkušnje, ki se je zgodila, neke stvari, nekega dogodka, če je to ves čas enako, potem se v našem življenju ne zgodi nič novega. In če se ne zgodi nič novega, potem mi ves čas ostajamo v neki preteklosti, v tistem, kar se je zgodilo včeraj. O tem sem že ogromno govoril in to pravzaprav vsi dobro poznate. S tem, ko pa mi ustajamo v tej preteklosti, pa mi ustvarjamo samo še več preteklosti. Torej, kaj zdaj narediti? To je tisto vprašanje. Vprašanje, ki vam ga tukaj dam, je, a vi lahko verjamete v vašo prihodnost? V vašo prihodnost, kljub temu, da jo vi še ne vidite, kljub temu, da jo vi še svojimi petimi čutili, še niste poduživeli, vendar ste je izkusili, vendar ste je v mislih tolkrat podoživeli v vaši vizualizaciji, v afirmaciji, ki si govorite, da ste pravzaprav začeli vi tvoriti nove nevronske povezave. Ne bom vam zdaj govoril pravzaprav tukaj znanstvenih raziskav, ker stojijo za tem pravzaprav, da če jaz samo namišljam si, kako delam ene in iste stvari, recimo kako igram neko lestico na klavirju brez klavirja, jaz tvorim nove nevronske povezave in ko mi jaz čez en teden dobil klavir, bom jaz to zadevo znal tam noter zašpilati, kajti
brez tega, da je bila, bom rekel, materija prisotna, sem jaz lahko izkušnjo toliko krat samo v mislih mojih podoživel, da so se sprožile nove sekvence, nove nevronske povezave in so dale pravzaprav meni nekaj novega. Novo znanje. Druga stvar, ki je pomembna, in to je pač neuroplastika. Neuroplastika za tem trdno stoji. Neuroplastičnost, neuroplasticity. Druga stvar, ki je pa, a se vi lahko čustveno objamete vaš potencial prihodnosti, preden se ta prihodnost sploh zgodi, in to tolikokrat, da vi vaše telo čustveno prilagodite, da se odzove na te nove misli, na novo mišljenje, na nove sekvence, na nove nevronske povezave in s tem začne sprožati pravzaprav nove gene v vašem telesu. In tukaj pa epigenetika pravzaprav za tem stoji, ki pravi, da se to da, da to lahko. Ljudje, ki so morali samo navidezno, bom rekel, trenirati, da pač upogibajo svoj biceps z neko navidezno utežjo in si samo predstavljati občutek, kako je, kako se oni počutijo, ko delajo tisti gib upogiba svojega bicepsa, so dejansko po nekem času ojačali svoj biceps, mišična moč se jim je povečala. V primerjavi s tistim, ki so zares biceps krepili, mečken manj, tistim, ki so zares biceps krepili z utežmi v telovadnici, se jim je povečala za 53%, o tem, ki so samo namišljali si čustveno, kako se počutijo, ko to delajo, za 35%. Če me kdo zanima, če koga zanima, mu pošlem dejansko raziskavo, kjer so to počeli in še več drugih, za katere pravzaprav za to stojijo. Torej, če mi lahko zdaj na ta način naše možgane, nekako naše možgane, naše telo pravzaprav spremenimo, kot da se je izkušnja v zunanjem svetu že zgodila, čeprav se še ni, potem mi v tem trenutku že lahko živimo tisto, kar smo mi v mislih pravzaprav ustvarili. Naše telo, naše misli so že v prihodnosti. Zdaj, takrat mi ne živimo več v preteklosti in naše telo je kot skupek tega, kar smo mi ves čas ustvarjali zdaj v naših mislih, je lahko potem le preprosto zemljevid v neko prihodnost. In če mi živimo tako, pomeni, da mi živimo v kvantnem polju vseh možnosti in priložnosti, kjer je vsak potencial možen. Mi ustvarjamo različice, pravzaprav, prosto različice in lahko izberemo, karkoli želimo v tem prostoru. Če pa živimo v tem kvantnem prostoru priložnosti in možnosti, je pa kvantni zakon pa pravi, da je okolje, v katerem mi živimo, samo podaljšek in samo odraz pravzaprav našega razuma oziroma naše notranjosti. In zdaj, kadar smo mi sposobni spremeniti naše misli, da začnemo mi v mislih ustvarjati, kar si mi želimo, potem mi lahko začnemo uživati dokaze oziroma sadove te kreacije v našem življenju in to se lahko dogaja. In s tem mi začnemo znotraj sebe dobivati zaupanje, zakaj verjetje, ker mi začnemo verjeti, da je to, kar smo mi v naši meditaciji, v podzavestnem alfa ali pa morda v malce višjem teta stanju ustvarili, lahko začnemo v našem življenju resnično izkušati, ker mi začnemo verjeti v to. Poleg tega se mi vibracijsko naravnavamo ves čas na tisto, kar mi imamo oziroma želimo imeti, s tem, da mi čutimo občutek, kot da mi tisto že imamo. Tukaj ne gre za prošnjo, tukaj ne gre za moledovanje, tukaj ne prosim, oprosim, da bi imel denar, oprosim, da bi imel obilje. Tukaj mi že živimo z občutkom v telesu, kakršen bi bil, okolikor mi to že vse imamo. In zdaj vas pa vprašam, kaj vam preprečuje, da ta trenutek ne bi živeli z občutkom, kot da vse, čisto vse, po čemer vi hrepenite ali pa si želite, v tem življenju pravzaprav ta trenutek že imate. Kaj vam preprečuje, da ne bi ta trenutek tako živeli? Jaz vem, da bo človek rekel, ampak jaz ne morem čutiti občutka, če nečesa še nisem dobil. Seveda, materialistično usmerjen človek bo rekel točno to. Jaz ne morem čutiti občutka, pravzaprav, če še ni se zgodila stvar, če jo še nisem s petimi čutili pravzaprav zaznal, da sem dobil, ne vem, denar, da sem dobil objem, da sem dobil pohvalo, da sem dobil avto, novo službo. Šele ko to dobim, jaz lahko pravzaprav čutim občutek, ko se počutim srečnega, če sem vse to dobil. Je tako? To je star način dojemanja realnosti. Ker mi dopustimo, da zunanje stvari, zunanjost vpliva na našo notranjost. Se pravi, ko se zunanjost spremeni, ko se v mojem zunanjem svetu popolnoma vse spremeni, ko se zgodijo dobre stvari, to vpliva na mojo notranjost in se jaz počutim dober. In obratno seveda, kadar se ne zgodi zune mene vse te pač lepe stvari, ki sem jih prej naštel, seveda se jaz počutim potem slabo. Nova stvar, to o tem, o čemer pa jaz govorim, pa to, da mi
naši notranjosti pravzaprav začnemo ustvarjati našo zunanjost. In takrat mi pravzaprav začnemo odpirati vrata možnosti in priložnosti. Ker ti mi naši notranjosti pravzaprav najprej to, točno to vzpostavimo. In takrat pravzaprav se, kot se zgodi zunaj nas, takrat se to začne odražati zunaj nas. Čutiti občutke. Občutek je jezik. To ste me slišali, verjetno reči, že milijonkrat. Občutek je jezik, s katerim se mi pogovarjamo pravzaprav s tem poljem. In zdaj, ko vi ta občutek pravzaprav v sebi znate nekako sprožiti, ko vi znate živeti v tem občutku, kot da je vse tisto, kar si vi želite v vašem življenju že prisotno, potem pravzaprav vi odpirate vrata prihodnosti in dovoljujete, da se stvari same stekajo v vaše življenje. Ko vi že živite vibracijsko uglašeni na tisto, kar si vi v vašem življenju želite, točno tisto vi tudi dobite. Tukaj smo. Zaupanje in pa sadovi dela pravzaprav. Se pravi, če ni zaupanja, potem bomo zelo težko dobili tisto, kar si mi želimo. In če ne bomo dobili tisto, kar si mi želimo, seveda ne bomo imeli zaupanja. In zdaj, če se bomo v tem ciklu pač ves čas ciklali, potem iz tega ne bomo znali stopati in bomo ves čas poraženci življenja. Prestopimo oziroma izstopimo iz tega cikla, pa lahko na ta način, kot sem ga zdaj opisal, da začnemo mi v globokih meditacijah, v vizualizacijah, vizualizirati sebe, da že smo tisto, kar želimo biti, imeti, postati in da tako že živimo. Če kakšno vprašanje, mi napišite spodaj v komentar, drugače pa te stvari v podrobnosti res razlagam, tudi vaje, tehnike, vse kažem na delavnicah. Pred kratkim je bila ena, tako da ne vem, kdaj bo zopet. Najverjetneje bo naslednja v Mariboru, če se ne motim. Dobil sem en super prostor, tako da Maribor Štajerci, verjetno aprila pri vas naredimo eno enodnevno delavnico. Vem, da ste me močno prosili, da bi tudi pri vas enkrat se oglasil. In glede na to, da imam 29. marca pri vas predavanje v Sanski sobi Dream Room, bom teden oziroma dva, mogoče tri kasneje naredil še eno delavnico celodnevno, kakor nas tako zunaj nas, tako da se pač mečken pobliže spoznamo tudi pri vas v štajerskem koncu. Tako da se veselim, vedno sem bil tam lepo sprejet in ko me čakam, da vas vidim zopet. Pa še enkrat, res na koncu, dajte, prosim vas, če vam bil ta video všeč oziroma če so vam moji ostali video všeč, dajte pritisniti, prosim, tukaj od spodaj je tista tipka rdeča, naroči se ali pa subscribe ali pa karkoli. Dajte, prosim, stisniti. Vkolikor se morate vpisati, pač se morate vpisati samo z vašim mailom, nihče vam ne bo nič pošiljal, nič ne skrbite. Samo pritisnite, meni boste dali podporo, ogromno mi pomeni, da dosežem svoj imenik tisočih naročnikov, pač obveščeni boste vedno, kadar bom se takole oglasil in boste lahko dobili kakšno kvalitetno osebino, s katero si boste, upam, da pomagali pravzaprav lahko v vašem življenju. Tudi tale danes verjamem, da je bila kvalitetna in to je kar veliko enih informacij, katere imate zelo za absorbirati. Se pravim, če bo pa kakšno vprašanje, mi pa lepo napište, se slišimo v kratkem zopet in vse dobro takrat. Tako da, hvala vam iz srca za vašo pozornost in en čudovit nedeljski večer vam pač želim, oziroma katerikoli dan, večer, kadarkoli boste tole gledali, tako da. Čau, lepo se imejte. Hvala še enkrat za vse, rad vas imam res in hvala vam za vašo pozornost, hvala za vašo energijo, hvala, da me spremljate in me spodbujate. Brez vas tega ne bi bilo. Hvala.